Lej, prvič ne bi rad plesil, ne bi rad bil ženska, pel pa bom, to pa obljubam. Kako bi opisal sebe v treh pridevnikih? Šarmanten, pozitiven in pa humorist. Kako veš, da si šarmanten? Ja, to so mi drugi povedali. Kaj so ti pa rekli? Pa, da si šarmanten. Pa kaj pa to sploh pomeni? Pa na njih vprašaj, jaz sam povem, kaj so oni mi rekli. Ja, mislim, si se šarmanten, pa si ti humorist. Mislim, da si bil humorist, ne? To ti moram potrditi. Ja. Tvoja prva preobrazba bo najbolj seksi tip med roke. Koliko si seksi ti? Pa to, kakaj mora biti vam. Ne vem, težko je zase to govorim. Jaz sem tak, več je malo staromoden tip. Sem dec, ne vem, ne razmišljam o takih stvarih. Dajmo videti, kako si se ta teden trudil postati najbolj seksi med rockerji. Bon Jovi. To je pevec, ki ima ta značilen hripast glas, strast v svojem glasu in ogromen razpon. It's my life, now. Non-stop nasmejan, pa upor. Gledaj, boš mogel po odru kar skakat. Ta teden je na dnevnem meniju prvo kosilo skakanje. Kondicijsko bova mogla malo narest. Drugo kosilo skakanje in seveda tudi tretje kosilo, kaj pa drugega kot skakanje. Imaš tak zrel uporniški komad. To je moje življenje. A si ti upornik? Ja, zdaj ne več to, kak sem bil, no. Kot najstnik sem kar bil, no. Ja, proti čemu si se upiral? Ma, proti vsemu, to bi najbolj moji starši najbolj bili tako, no. Da bi oni povedali. Ti prav povedali, se mi gre kar na smeh, veš, to je pa to, kar se ljudje z leti spremenimo, ne. Se se najbolj spomniš, kaj še enkrat tazga stavka v življenju, ej, še žal ti bo čez leta, kaj me nisi poslušal. Pa smo se vsi, ne, ta mali vedno tako, daj, potr ne prbi, ti misliš kle nekaj, da vse veš. In zakaj ti je najbolj žal? Na konc pa prijaš poris. Zakaj ti je najbolj žal? Ja, srednja šola, recimo, nisem v roku naredil, sem veliko prišpricil, pa sem jo pa kot odrasel naprej delal, ne, tako da sem jo tudi plačil, to priznam, tako da pridno se učite, ne, se bolj splača. Drugač pa nasplošno, no, če smo se zmenili nec, da pride, ne vem, ob desetih domov, je nec prišel ob pol enajstih, enajstih. Ok, pogleva, kako se razpištoli Bon Jovi. It's my On ima skos nasmešek, ne glede na to, a veš, kaj je. Ok, zdaj pa povej eno zelo slabo novico z velikim nasmeškom. Izvoli. Ines Erbus je že na prvem zmenku zavrnila Jana Plestenjaka. Domov jo bo odpeljal Gojc. Poslavljamo se od Dejca Lombarda, da pozdravimo Bon Jovija.
Lombardo, Bon Jovi! Bravo, Neć. Dobar si, super. Kar malo tako, malo da s pištolo si tukaj vse, tako da ful fajn. Irena, je imel ta nasmeh za milijon dolarjev? Absolutno. Zdi se mi, da z vsakim novim, ne, zdi se mi, vem, z vsakim novim nastopom sem prepričana, da bo ta zabava to pomlad fantastična in da bomo gledali same fenomenalne preobrazbe. Hvala. Ja, hvala, kaj ne rečem. Čeprav sami kriminalci, on je hodil v pol enajstih domov, ona je župnik v hostjah kradla. Ja, ta rabe smo letos. Ja, baby, you rock, tvoj vokal nas je kar pometil. Čestitam. Bo pa saj pometen. Jan. Meni je super, ker se nisi zmedil, ker te mikrofon dol padel in gremo na polno, ker to ni lahko, pazite, pred televizijo, pred vsemi ljudmi. In gremo na polno, to pomeni, da si profa in čestit. Ja, hecan je, da se mi navaji, tudi enkrat ni to zgodil, ne? Tako da, ampak, evo, smo borci. Bravo. Gojt. Kaj ne rečem, če pa je Irena moj tekst povedala? Hvala lepa, Irena. Bravo. Ok, če vas je torej Nejc prepričal, da je skrajni čas, da vzamete življenje v svoje roke, pol glasujte za Nejca, Bon Jovija. Tako, vtipkajte zvezdica 323 zvezdica 6 lojtra in pritisnite kliči ali pošljite SMS G6 na 6446. Stacionarnih telefonov pa glasujete tako, da pokličete na 090 933 1 06. Bon Jovi, Nejc Lombardo! Bon Jovi!